Mi imamo ciklična obdobja. To pomeni, da boste razumeli. Zemlja je sestavljena iz yin-yanga, ne? Noč, dan, plima, oseka in tako dalje. Mislim, da to vemo. Lev, levinja in tako dalje. Ok, zdaj pa, isto, torej, ko mi pridemo v inkarnacijo, preko tega yin-yanga tudi mi izkušamo svet. In enako je potem seveda s tvojim življenjem. Torej, ti imaš, tebi se ves čas yin-yang, notranji cikl izmenjuje v tebi. To rečemo, veš. In to izmenjevanje yin-yang cikla zgleda tako, da si v enem ali pa drugem obdobju močneje. Ne, da je samo to, ampak da si močneje. To pomeni, včasih manifestacijsko rastemo preko preizkušenj, včasih pa rastemo preko ful hudega manifestiranja, sreče. A veš, ono, kar rečeš, da ti gre vse kot po maslu? No, to je to. In finta je v tem, da ljudje največkrat mislijo, da hočejo samo eno stvar, torej in zato tudi pridejo v duhovno rast. To pomeni, jaz hočem samo biti srečen, jaz hočem samo, da mi grejo stvari dobro, jaz hočem, da je samo vse super, fino pa fajn. Ok, ampak to ni yin-yang princip potem. Ti si pa prišel na zemljo, ki je sama po sebi yin-yang. Torej, ti se učiš preko tega in rasteš, da ja, si dobre volje, vse ti gre po maslu in preko tega, da ti včasih stvari ne grejo, da si zafrustriran, da jih probaš razumeti in tako dalje. Torej, zato, da greš v ta aspekt, ki te tudi oba dva imata, pa isto namero, eskalira v pozitivno manifestacijo. Kaj tazga, da bi ti lahko eskaliral v pozitivno manifestacijo samo z vse dobro, vse dobro, vse dobro, ni logično, ni sestava yin-yanga, ni zaradi tega, ker potem nimaš vseh orodij, ki jih zemlja premore. Ti rabiš, torej, če je yin-yang planet, ti rabiš oboje razumeti. Ti rabiš oboje imeti pod streho. A veš, kaj mislim? In zato včasih torej imamo obdobje, torej preizkušenj, preko katerih rastemo in včasih rastemo preko te pomnožene manifestacije. Cilj je skupen. In potem ljudje, ki so v obdobju preizkušenj, jim je to ful težko in ojoj in to nočejo in tako dalje. Ne, se cilj bo ravno tako, kar pri ta drugem polu, a veš. To je isto, kakor bi rekli, da veš kaj, jaz si pa ful nisem sorodna s soncem, ne maram preveč sonca, ne vem, karkoli že. In hočem imeti samo noč. Samo noč hočem imeti, samo noč hočem imeti. Ali pa samo sonce, samo sonce, samo sonce. Saj veste, da bi šlo marsikaj narobe na tem planetu, če bi imeli samo eno ali pa samo drugo. Oboje imamo. In takrat, ko se ti zdi, da je noč, pač potem pride spet dan. In to je ta yin-yang princip. Ta yin-yang je v bistvu nam vse povedal. Ne tak znak, če bi si ga vzeli res čas razumeti. In takrat, kadar si v obdobju, imamo pa eno skupno točko. Ko si v obdobju preizkušenj in ko si v obdobju manifestacije, iz preizkušenj v iti v pozitivno manifestacijo ali pa pozitivno manifestacijo še povečati, oboje delajo duhovni tečaji. Oboje. To pomeni, če tebi nekaj ful težko, te v bistvu duhovna rast, tečaji in tako dalje, te potegnejo ven iz tega. Če pa ful pozitivno manifestiraš in na to priliješ ognja, puf, dobiš pa še krat 15 rezultate, že prej si bil zadovoljen, pol pa itak šokiran, koliko je to dobro. Zato so pač duhovni tečaji, zaradi pač tega, kar je krem de la krem, bi lahko temu rekli, vseh energij, krem de la krem, torej najboljše od najboljšega, v samem yin-yang principu, ne?